video, na taki kratki za oradice. Predtem, da vam pokažem malo, kako se ješka raka. To sem dobil lani ful veliko vprašanj, kako se ješka raka. Teda, predvsem bo to za toti video, pač, da pokažem, kako se ga naješka, pa kako orado dobimo. Vroče v pizdo. Evo, zdaj, tu imam sicer nekaj malih, ta velike sem več ali manj porabil, pa bom za demonstracijo vzel tega. Evo, ta velikega, pač ta malega. Raka primem gor, tako da me ne sklešče in fikne. Evo, ko ga imam raka. Potem nič najamo, nekaj lomim nog, blablabla, tako. Bote slišali polno ljudi, pa ga samo od spodaj, evo, to je spodna stran. Včasih sem ga tu prepičil, ampak ta del ima dokaj mehki. In bolj, če sem ga tu prepičil, je včasih dol padel, zato ga prepičim tu desno ali pa levo, ko imam malo trši, tudi oklep. Not. Trnek uporabljam ena skozi nič, v MC-ju je to. Gre not. Na drugi strani bote čutili, kako se na trdo prije ven. Evo. Evo. To je naješka na rak. Zdaj pa s tem vodo notri, pa samo čakat naprej. Evo ga. Pa ga fauknimo notri. Palce imam sicer malo overkill, ker sem ga imel za zobac ali več zobale. Heavy casting, samo ga nisem dobil, tako da. To bom misija drugo leto, tudi kak je video. Malo bodo res, da sem bilo to zadeve. Evo zdaj raka. Bom prileti not, nategnem laks. Da se mi ne ko helikopter okoli predlez vrti okoli svinca. Ga počasi, čist počasi vlečem. Evo. To zdaj, to za zobaca rola PN8000. Nija bait runnera, samo odvijem do konca. Pač do konca, koliko gre, taj da se čist ne lahko odvija. Pa ga postavim na toti let, tri kocnici kupo. V bistvu, ker taka budget zadeva, evo daš gor, obtežen s kamni. To zavijem do konca, da našpanamo. Evo. In to bi moglo biti to. Prijemac. Pa da je ni gor maršu, kurac. Pizda. Imam pa še samo dva ali tri rake. Ajde, hitro še enega gor, pa gremo nazaj. Raki se načeloma nabira po noči. Ker jih najlaže svetilko, kaj jim pomolo dobiti. Zdaj, kaj se tiče velikosti, sem tudi dobil nekaj vprašanj. Tole je zdaj recimo, tak da mi je po diagonali preko roke. Tak. Ampak tudi je skoraj malo mali, ponavadi vzemim dvokratno tako veliko, tako da imam noge na vsaki strani, ki gledam širino moje roke, gledajo preko kaki centri pa dva na vsaki strani. Teda tudi je skoraj malo mali, ponavadi uporabljam večji. Evo ga in te bote lovili tako jaz. Ko veliki. Ni baš velika orada, dan sem prespal budilko, ampak evo jo. Načeloma ne kažem, samo zdaj sem šel čistiti to rado. Bilo tako meja not. Že enega na pol takega prebavljenega raka. Evo, to je bilo to po mojem. Ne vem več strahal, grem zdaj domov. To je bilo zdaj 2 ure ribolova cirka. Da, upam, da se zdaj naučili, kako se jaka raka naješka. Se vidimo naslednjič.